Takole, naša prva naloga v pravokotnem trikotniku, da bomo izračunali res nekaj s kotom. Takole, izračunaj stranico A v pravokotnem trikotniku, če je A 30 stopinj, hipotenuza C pa 5 centimetrov. Izpišemo si podatke. Pravi, imamo kot alfa je 30 stopinj, hipotenuza C je 5 centimetrov, zanima nas, koliko je stranica A. Dajmo si to skicirati. Skiciramo pravokotni trikotnik. Takole označimo količine. To je zdaj A, B, C. Tole stranica B, B, pa tole A. In dajmo označiti samo kot alfa. In v našem primeru imamo zdaj hipotenuzo C. Imamo kot alfa. In pa želimo vedeti, koliko je stranica A. Se pravi, tole nas pa zanima. Kadarkoli imamo pravokotni trikotnik, kot, potem se odločimo za iskanje stvari z kotnimi funkcijami. In ključ do uspeha je, da poiščemo pravokotno funkcijo. Zdaj si pa mi označimo, glede na tole našo skico in glede na naš kot, katera je priležna kateta pa katera nasprotna. Najprej poglejmo, nasproti pravega kota je hipotenuza. Potem tista, ki leži nasproti tega kota, ta je nasprotna. In tista, ki se ga dotika oziroma prileži, je priležna kateta, a ne? No, in zdaj, ker ste že verjetno malo pozabili, smo rekli, streha kota je nad hišo. Sinus je nasprotna s hipotenuzo. Kosinus alfa je priležna s hipotenuzo in tale tangens alfa je nasprotna kateta s priležno kateto. Se pravi, tole je tisto, kar bi si jaz napisala na vašem mestu na švingljcu, če znate tole rešiti. Se pravi, to so formule, ki bojo vedno bojo te, a ne? No, in mi moramo zdaj pogledati, katere kotne funkcije, katero od tehleh formul uporabiti. Uporabimo tisto formulo, s katerimi stranicami operiramo. Se pravi, operiramo s hipotenuzo, pa operiramo z A, ker jo rabimo najti, a ne? In s kotom alfa. In zdaj poglejmo, katera kotna funkcija govori o nasprotni in hipotenuzi, ne? Tele dve smo si zdaj obkrožili večkrat. Nasprotna in hipotenuza je pa sinus kota alfa. Tale bo naša formula, se pravi, sinus kota alfa je nasprotna s hipotenuzo, potem bomo to malo hitreje delali, ne? In zdaj vstavimo vse, kar poznamo. Sinus namesto kota alfa lahko vstavimo 30 stopinj, je nasprotna je A, ulomljeno s hipotenuza, hipotenuza je pa C. In C pa vemo, da je 5 centimetrov. V tem delu naloge je sinus 30 stopinj, A ne poznamo, moramo rešiti, in 5 je poznamo, hipotenuza. Ampak s tem sinus 30 stopinj ne moramo tako dobro računati, kot če bi imeli tu eno številko. In to številko dobimo tako, da vstavimo v kalkulator. Kalkulator vstavimo pa tako, kaj zdaj, s shiftom ali brez?
brez. Sinus, poiščemo, kje piše sinus, damo 30, je. In sinus 30 je 0,5. In vpišemo to namesto vsega tega. Se pravi, 0,5 je a polomljeno s 5. Obrnimo enačbo, da bomo mogoče lažje računali, če vam je lažje, ne? 0,5 pomnožimo 0,5 s 5. Ja, na obeh stranih enačbe, da nam a ostane. In dobimo a je 0,5 krat 5, a je 2,5 centimetra. To smo zdaj na dolgo in široko to nalogo rešili, ampak v resnici pa ni nič, ne vem, zapletenega pri tem. Pač formulo moramo pravo zbrati. In če znamo priležno hipotenuzo in nasprotno označiti, potem je to to. Ne? Tako. Prišli smo do konca. Če želite ali morate videti več, si poglejte na moji spletni strani ninarazlaga.si ali pa se naročite na moj YouTube kanal. Se vidimo!